Mahatma Gandhi. Izjemen fant, ki je postal voditelj največjega mirovnega gibanja na svetu. Začeti revolucijo in spremeniti zgodovino je mogoče tudi potiho. Tudi brez orožja smo lahko vojaki. Ampak se ne boj, moja revolucija se je začela zelo počasi. Kot otrok sem bil šibak, plah in zelo sramežljiv. V šoli mi ni šlo dobro in sošolci so me zbadali, zato sem veliko raje ostajal doma, bral in se držal materinega sarja. Mati je bila verna ženska in sem jo slepo ubogal. Nekega dne me je v gledališču ganila zgodba o kralju Hariščandru, ki je v iskanju resnice izgubil svojo ženo in otroke. Hočem biti tak, kot je on, sem se odločil. Imel sem prijatelja Uko. V Indiji je družba strogo razdeljena, on pa je pripadal parijam, najnižjemu sloju. Ko sem mu dal bonbon, me je mati okarala. Mohaina! Veš, da se više hindujske kaste ne smejo približati nedotakljivim. Takoj se umi. To me je zbegalo. Saj se mi je Uka nikoli ni zdel drugačen. Ubogal sem jo, čeprav žalostno in nerad. Kot najstnik sem kadil in kradel drobiž. Tako hudo me je pekla vest, da sem vse priznal v pismu in ga izročil očetu. Mislil sem, da bo jezen name in da me bo udaril. Ravno nasprotno. Ko je prebral pismo, ga je raztrgal na koščke in se razjokal. Ne, da bi kaj rekel. To je bila najhujša kazen. Spoznal sem, da ima satja, kar pomeni resnica, v sebi ahim, so, kar pomeni nenasilje. Seveda se nisem nikoli več pritaknil cigaret. Ko sem leta 1893 zaključil študij prava v Londonu, sem zaradi službe potoval z vlakom po Južni Afriki. Ta vagon je samo za belce, poberi se, mi je prezirljivo rekel sprevodnik. Čeprav sem mu pokazal vozovnico za prvi razred, nisem se mu pustil. Zato sem moral na naslednji postaji izstopiti. Dogodek je povsem spremenil moje življenje. Prenehal sem nerodno tavati po sodiščih in se začel boriti za pravice indijskih priseljencev. Domislil sem se metode, ki sem jo poimenoval Satyagraha. To je sanskrtska beseda, ki pomeni moč resnice. Nisem upošteval nepravičnih zakonov, a sem voljno sprejel kakršnokoli kazen. Pridružilo se mi je na tisoče indijskih priseljencev. Pustili so se pretepati in aretirati, ne da bi mignili s prstom. Nazadnje so se zakoni v Južni Afriki spremenili. 20 let pozneje sem se vrnil v Indijo. Mojo državo so več stoletji vodili Britanci, ki so izkoriščali njena bogastva in Indice pahnili v revščino. Potoval sem po vsej državi, da bi slišal o tegobah ljudi in tedaj sem spoznal, da je prišel čas za boj za neodvisnost. Prepričan sem bil, da nam bo uspelo. Treba se je bilo vrniti k preprostemu vaškemu življenju ter zavrniti zakone in zahodni način življenja. Odločno, a miroljubno. Ker smo bojkotirali angleško blago, sem predlagal, da bi začeli sami tkati svoje oblačila. Tako je čarha, kolovrat, postal simbol moje nenasilne revolucije.
Prav tako sem spodbujal skrbno osebno čistočo, boljšo izobrazbo ter na vso moč podpiral odpravo nedotakljivosti in kastnega sistema. Vse bolj sem bil prepričan, da je treba spoštovati vsa živa bitja. Moj najodmevnejši protest se je zgodil leta 1932. Britanski zakoni so Indijcem prepovedali pridobivanje soli, kar je zelo prizadelo najnižje sloje. Zato sem se s prijatelji in sledilci odpravil proti obali. Prehodili smo 380 kilometrov in na poti se nam je pridružilo veliko ljudi. Ko smo prispeli do morja, smo na obali postavili ogromen kup soli. Britanska vojska je pretepla in aretirala več kot 60 tisoč ljudi, tudi mene. Vendar je naš nenasilni odziv po zaslugi novinarjev prišel na naslovnice časopisov po vsem svetu. Zmagali smo! Zgodovine nismo spremenili z močjo orožja, temveč z močjo resnice. V življenju sem dal veliko podobnih pobud, veliko sem jih pustil in v ječi prebil 2338 dni. Vse za osvoboditev Indije od britanskega imperija ter mirno sobivanje med hindujci in muslimani. Milijoni so mi sledili. Imeli so me za duhovnega vodja in me imenovali Mahatma, velika duša. Nisem bil nečimrn in ime mi ni bilo všeč, toda na koncu je indijska zastava svobodno zaplapolala za vseh oken. Za enotnost državi je bilo treba še veliko postoriti in nakopal sem si kar nekaj sovražnikov. Med molitvijo je pred me pokleknil mlad hindujec in me ustrelil. 2. oktober je državni praznik v Indiji in za Združene narode dan nenasilja. Človeka, ki resnično verjame v mir, ne ustavi niti smrt. Bil sem majhen človek, toda moja revolucija je bila velika in živi še naprej. Si želiš, da bi bil tak kot Gandhi? Vselej sledi svojemu notranjemu glasu in spoznal boš, kdo v resnici si.